Če želimo uspešno tehnologijo, mora resničnost prevladati nad propagando. Narave namreč ni mogoče preslepiti. To je veljalo v času fizika in matematika Richarda Feynmana, ki je avtor citata, in to velja še danes. Večino energije, ki jo potrebujemo, da poganjamo naš življenjski stil, zdaj proizvedemo iz fosilnih goriv. To pa prinaša veliko izpustov toplogrednih plinov, kot sta denimo metan in ogljikov dioksid, pa še več jih je, kar pomembno vpliva na pospešeno ogrevanje ozračja. Prav tako v Evropski uniji še vedno prezgodaj umre približno 300 tisoč ljudi letno zaradi izpostavljenosti enemu samemu onesnaževalu zraka – drobnim delcem. Ti so prav tako posledica uporabe fosilnih goriv. V primerjavi z drugimi razlogi prezgodnih smrti, onesnaženo zraka v svetu vsako leto terja 19-krat več življenj kot malarija, 9-krat več kot HIV oziroma AIDS ter 3-krat več kot alkohol. Nam in našemu življenjskemu okolju, ki mu rečemo planet Zemlja, to ne prinaša nič dobrega in posledice že čutimo. Zato že sprejemamo zaveze in se trudimo za življenje brez fosilnih goriv, torej za defosilizacijo energetike in krepitev rabe nizkoogljičnih virov energije. Ali nam to lahko uspe in kako nam to lahko uspe, se bomo spraševali v današnjem videu. Seveda se lahko tudi ti sprašuješ z nami. Posnemi vprašanje in ga pošli. Na eni strani imamo rabo energije. Potrebujemo jo za to, da se premikamo, torej transport, pa za ogrevanje in hlajenje, razsvetljavo, informacijske sisteme in različno elektroniko, za gojenje in predelavo hrane ter za proizvodnje dejavnosti. Na drugi strani pa je nizkooglična energija, ki nam je na voljo. To so najprej obnovljivi viri energije, hidroenergija, sončna in veterna energija, pa seveda jedrska energija in geotermalna energija. Ponekod lahko glede na naravne danosti izkoriščajo tudi energijo plimovanja in valovanja. Če je poraba manjša od proizvodnje, prehod na nizkooglične vire ne bo problematičen, saj bi to pomenilo, da imamo na voljo več energije, kot je potrebujemo. A ker so naše potrebe še kar energetsko potratne, je bolj verjetno, da je razmerje videti takole. To pa žal ni preveč dober začetni položaj z vidika izzivov defosilizacije oskrbe z energijo oziroma prehoda s fosilnih virov na nizkooglične vire energije. Ne glede na to, kakšna je ekonomika oskrbe z nizkooglično energijo, te preprosto ni dovolj, da bi podpirala naš aktualni življenjski slog. Zato je čas, da se pripravimo na spremembe. Zgled so nam lahko člani Mladinskega sveta Slovenije. Zelo pomembno mi je, da uporabljam javni prevoz. Porabo energije poskušam zmanjšati predvsem v gospodinstvu, tako da uporabljam stopnice in ne dvigala. Uporabljam so uporabo avtomobilov, da se na krajše razdalje vozim s kolesom ali grem peš. Ne uporabljam klimatske naprave in sem kupila senčnike za poleti za zmanjšanje toplote, po zimi pa zmanjšam temperaturo ogrevanja. S čimer mislim, da prispevam k manjši porabi energije. Se mi zdi pomembno, da vsak prispeva svoj košček k temu, da zmanjšamo rast temperature v prihodnih 100 letih. Zdaj pa je čas, da se poglobimo med pomembna vprašanja, ki si jih moramo zastaviti vsi, če želimo priti do odgovora, kako poskrbeti, da bo na voljo dovolj nizkooglične vire energije. Živjo, sem Mija z Mladinskega sveta Slovenije. Zanima nas, kaj je bistveno za razumevanje energetske bilance Republike Slovenije, predvsem v luči opustitve rabe premoga oziroma defosilizacije energetike. Kaj pravijo podatki? Največji delež energije v Sloveniji je v letu 2021 porabil promet, in sicer 37%. 27% je bila na drugem mestu industrija, 24% so sledila gospodinstva in z 12% deležem ostali porabniki. Sicer več kot polovico energije proizvedemo v Sloveniji, malo manj kot polovico pa je uvozimo. V celoti smo od uvoza odvisni pri oskrbi z naftnimi proizvodi in zemeljskim plinom. To so podatki Statističnega urada Republike Slovenije. Več o virih energije pa nam bo povedala namestnica generalnega direktorja. Mojca, pozdravljeni. Pozdravljeni, Neža. Kako v Sloveniji pridobimo električno energijo? V Sloveniji smo v letu 2021 proizvedli 15 teravatnih ur električne energije. Od tega je bila večina, 36%, proizvedena v jedrski elektrarni,
tretjina ali 33% v hidroelektrarnah, 28% v termoelektrarnah in 3% v sončnih elektrarnah. Torej smo iz fosilnega goriva, premoga, proizvedli nekaj več kot četrtino vse električne energije. Kaj je torej treba upoštevati pri načrtovanju nizkooglične družbe? Mozaik nizkooglične družbe je sestavljen iz mnogih elementov. Poglejmo le dva od njih, ki jo lahko osvetlimo s podatki z področja statistike energetike. Prvi je proizvodna energije iz nizkooglične virov. V Sloveniji smo v letu 2021 nekaj več kot četrtino vse električne energije proizvedli iz premoga. Za dosego cilja nizkooglične družbe bi morali te količine nadomestiti s proizvodno iz nizkooglične virov, kar so na primer obnovljivi viri energije. Zadnji podatki kažejo, da je bilo v letu 2021 iz obnovljivih virov v Sloveniji proizvedeno 36% električne energije, 33% iz hidroenergije in 3% v sončnih elektrarnah. Drug pomemben element mozaika je poraba energije v prometu. V Sloveniji je delež rabe energije v prometu največji med štirimi glavnimi skupinami porabnikov. V letu 2021 je bil 37%. Za primerjavo, v istem letu je bilo v industriji porabljeno 27% in v gospodinstvih 24% vse energije. Kaj pa goriva v prometu? V letu 2021 so s 93% prevladovali naftni proizvodi, le 6% je bilo biogoriv in 1% električne energije. Mojca, mislim, da bomo v prihodnje še imeli kakšno vprašanje za vas, tako da upam, da vas še lahko pokličem. Hvala, Neža. Se vidimo, nasvidenje. Torej, pomembno dejstvo je, da več kot četrtino električne energije v Sloveniji proizvedemo v termoelektrarnah na fosilna goriva, ki pa v zrak spuščajo več ogljikovega dioksida, prašnih delcev in toksičnih spojin, kot si želimo. In seveda se nam vsem, tudi članom Mladinskega sveta Slovenije, zastavlja enako vprašanje. Zdravo, jaz sem Nina. Zanima me, s čim lahko nadomestimo energijo, ki jo do sedaj pridobivamo v termoelektrarnah na premog. Točno to. Priznaj, da se ti isto sprašuješ. Seveda vsi vemo, da moramo zmanjšati tudi porabo. Najbolj čista energija je namreč tista energija, ki je ne porabimo. A če gledamo stališče današnje proizvodnje in porabe, moramo nadomestiti več kot četrtino proizvodnje električne energije z viri, ki okolju niso tako škodljivi, kot so škodljive termoelektrarne na fosilna goriva. Zato bom zdaj poklicala pravega sogovornika za vprašanja o elektroenergetski strategiji Slovenije. Dr. Dejan Paravan, pozdravljeni, kako ste? Zelo dobro, hvala. Kateri viri električne energije bodo poganjali Slovenijo v naslednjih desetletjih? No, trenutno je elektroenergetski sistem poganjajo trije viri, fosilni viri, obnovljivi viri in jedrska energija. Ker želimo zbežati stran od fosilnih virov, moramo predvsem do leta 2030 intenzivno vlagati obnovljive vire, kasneje pa ojačati tudi proizvodno iz jedrske energije, tako da leta 2050 bo večino električne energije proizvedene v obnovljivih virih in jedrski energiji. Pri obnovljivih virih bo sigurno prednjačila proizvodnja sončnih elektrarn. Kaj pa je treba z vidika elektroenergetike upoštevati pri načrtovanju elektroenergetsko-podnebnega scenarija Slovenije do leta 2050? Ena stvar, ki jo moramo upoštevati, je, da sploh zdaj, sploh v prihodnjih letih intenzivno vlagamo v obnovljive vire in vire fleksibilnosti, dokler tudi te rabimo. Druga stvar je, da moramo predvsem zelo močno ojačati distribucijsko mreže, da bo pripravljeno sprejeti te vire in prenesti in distribuirati električno energijo. Hkrati rabimo delati pa tudi na drugih tehnologijah, ki bo omogočili zeleni prehod. To je sigurno jedrska energija, potem za obdobje po letu 2035 tudi vodikove tehnologije in drugi brezoglični viri, s katerimi potem lahko proizvajamo električno energijo. Srečno! Hvala! Prihodnost brez fosilnih goriv pomeni tudi premik k elektrifikaciji. O e-mobilnosti smo že govorili. Preklikaj si video.
Prav tako pa bo zagretje in hlajenje oziroma zadelovanje toplotnih črpal, klimatizacijskih in prezračevalnih naprav v prihodnosti poskrbela električna energija. To pa pomeni, da bomo v naslednjih letih zaradi večje energetske učinkovitosti sicer zmanjšali skupno rabo energije, vendar pa bomo hkrati povečali rabo električne energije. Leta 2050 bomo torej potrebovali več električne energije, kot jo potrebujemo danes. Po napovedih iz scenarija, ki ga je pripravila delovna skupina Sveta za razvoj pri Slovenski akademiji znanosti in umetnosti, naj bi se poraba električne energije do leta 2050 v Sloveniji podvojila. Hkrati pa ta scenarij predvideva tudi opustitev rabe premoga, iz katerega danes proizvedemo več kot četrtino v Sloveniji proizvedene elektrike. Če želimo, da naš svet poganja energija, ki ne škodi planetu, je treba v akcijo. Ali kot je veliko bolje povedal David J.C. McKay, avtor knjige Trajnostna energija brez razgretega ozračja. Odločiti se moramo za načrt, ki se izide. Takšen načrt je mogoče narediti, ne bo pa preprosto. Prenehajmo govoriti ne in začnimo odgovarjati z da. Ustavimo v ta cirkus in začnimo graditi. Video je nastal v okviru spletnega izobraževanja, ki ga za krepitev energetske pismenosti izvaja društvo Enlight, podpira pa družba Eles. Vsebine spletnega tečaja pripravljamo v sodelovanju s projektom Energetski prehod Slovenije. Še več informacij o energetskem prehodu in s tem povezanih izzivih najdeš na spletnem tečaju Enlight. Klikni na www.en.si. Nekje tukaj se je spisalo. Adio!